negovalno olje za nego koženo sečnic. Ne? To je tisto olje, ki sem prej omenila, da ga dobimo v dveh velikostih, 60 ml in 125 ml. V bistvu, zelo fajn sestava je tega olja. Meni je bilo zelo všeč, ker je, ima zelo prijeten von. Aha. Hitro se upija, ja. Ker v bistvu se koža v naši nosečnosti, telo se spreminja, koža se širi in v tem času je treba res jo ustrezno negovati, da se dejansko pripravi na vse te spremembe. Veleda baby olje za trebušček dojenčka je nekaj, kar mnoge mamice pravijo, da je nepogrešljivo. Mogoče tudi, ne, spet en stik z otrokom, ne, seveda mu pomagamo pri samih krčih, ampak spet smo si vzeli, ne, 10-15 minut za to, da ga malo pomasiramo, da imamo ta pristen stik, dotik. Meni je to tako fajn. Jaz tako, ne vem, jaz še starejšo hčerko zdaj, pri 5 letih se mi zdi, da smo ohranili to stopalca, recimo, ne. Aha. Pri dojenčkih pa je zelo pomembno, v tem času, ko imajo krče, masaža je ena taka stvar, ki zelo učinkovito pač pomaga pri tem. Johnson skopel in sredstvo za umivanje Natural Sensitive. To je izdelek, ki ga imava zdaj tukaj le pred sabo. Gre za še en naraven izdelek, ki blagodejno deluje na vašo kožo, ki ne nazadnje vsebuje tudi organsko aloe vero. Zdaj, mogoče pri tem izdelku bi jaz izpostavila, von je praktično, ga ni, a ne, je zelo, zelo neutralen. Malo tega podvonja je po aloe veri, ampak takoj zaznamo, da gre za zelo naraven blag izdelek. Običajno, ne, uporabljamo tudi krpice za umivanje. Toto biorazgradljive soft krpice, pa so že pregovorili, so pa res zelo, zelo univerzalne. Ampak najprej se bova dotaknili, kako točno recimo se uporablja te krpice. Torej, so zelo opojne, biorazgradljive. Jaz mislim, da je to najbolj uporabljen izdelek, ki pri novorojenčkih v Sloveniji. Mislim, da to dobiš v porodnišnici, to dobiš na šoli za starše, vse povsod, te krpice so must have. Baby Love zaščitna krema za ritko, Ultra Sensitive, je res nekaj nepogrešljivega. A ne? Mogoče prej pri oljih sva omenjali, kako je dobro, da je hiter upoj, da ni nobenih madežev. Ko pa govorimo o negi otroške ritke, pravzaprav želimo doseči eno tako zaščitno plast, ki bo kar se da dolgo obstala pravzaprav na koži in ščitila ta predel. Zdaj, naslednji izdelek, ki ga bo predstavili, je pravzaprav registriran kot medicinski pripomoček, a ne, seveda pa namenjen tudi negi otroške ritke, gre za zelo univerzalno mazilo, Sodokrim Multi, zaščitna krema, 60 gramov jo je v tem lončku. Violeta Double Care, jaz bi rekla, da že ime malo namiguje, da so to zelo zdržljive pleničke, pa zdržijo celo noč? Ja, če je ustrezna velikost, absolutno. Air dry tehnologija, ne, je tista, ki res omogoča to izjemno opojnost. Lepo je pa tudi, če so otroška oblačila mehka, a ne? In zadnji izdelek je Frosh Baby mehčalec. Vem, da ti si navdušena nad Froshem. Ja, res. Uporabljaš več njihovih izdelkov. Torej, lepo diši, predvsem pa omehča oblačila, a ne, da je otroku potem udobno, prijetno, lepo.